Lepo pozdravljeni. Začenjamo z okužbami. V torek so opravili 6408 PCR testov in potrdili 1339 okužb z novim koronavirusom. Pozitivnih je bilo tako 20,9% testov. V bolnišnicah zdravijo 403 covidne bolnike, intenzivno nego jih potrebuje 114. Umrli so žal 4 bolniki s COVID-19. 7-dnevno povprečje potrjenih okužb trenutno znaša 861, kar je 22 več kot dan prej. V zadnjih 14 dneh so potrdili v povprečju 618 okužb na 100 tisoč prebivalcev. V bolnišnicah zdravijo 16 covidnih bolnikov manj kot dan prej, intenzivno nego jih potrebuje 7 več. Najmlajši hospitalizirani bolnik ima 31 let, najmlajši bolnik na intenzivni negi pa 27 let. Z enim odmerkom cepiva proti COVID-19 je po podatkih vlade v Sloveniji cepljenih okoli 53% prebivalstva, z vsemi odmerki cepiva pa okoli 47%. Vodja službe za urgentno nevrologijo v Univerzitetnem kliničnem centru Ljubljana Igor Rigler je potrdil, da se je za 20-letnico boj za življenje končal. Danes jutraj so smrt uradno potrdili in jo prijavili na NIJZ kot možen stranski učinek cepiva. 20-letnica je na kliniko prišla v ponedeljek ponoči v zelo slabem stanju. Po besedah Riglerja so naredili vse, kar je bilo v njihovi moči, da bi jo ozdravili. Moteno je imela koagulacijo v telesu, se pravi hkrati strdke, hkrati nizke trombocite, tako da je bila hkrati podvržena krvavitvam, hkrati strdkom in kombinacijo obeh teh dveh procesov v telesu je povzročila pač in možganske krvavitve in strdke v možganih. Aha, gospa je prišla na nevrološko kliniko z simptomi glavobola. Imela je motnjo vida, slabo počutje, je tudi bruhala. In ta kombinacija simptomov, skratka glavobol, slabost, bruhanje, kakršnikoli žarišni nevrološki izpadi, se pravi bodi si motnje vida, bodi si mravljinčenje po telesu, bodi si šibkost enega dela telesa ali pa polovice telesa ali motnja govora, se pravi karkoli, kar procesira naše živčeve, pa mi takrat ne moramo naresta, je v bistvu vedno ne glede na to, kaj se dogaja, je vedno zelo nevaren znak. Še posebej pa bi to podaril, da vkolikor so mlajši bolniki cepljeni z vektorskimi cepivi, naj bodo pač samo pozorni na te znake, ki se v tem izjemno redkem zapletu. Ta zaplet, ne moram še reči dokončno, da je potrjen, ampak morda to mora komisija dokončno preučiti, potem to, če se zgodi, kaj tazga manifestira v roku od 3 dni do 28 dni. Tako da, kot rečeno, če pride do tega zapleta, o tem zapletu so poročali tuji zdravniki, raziskovalci, predvsem iz Nemčije, pa Norveške, statistika je znana, potencialno se lahko zgodi pri enem na 100 tisoč cepljenih, ampak to bi rad predal naprej, da vkolikor ima pacijent po prejetju vektorskega cepiva glavobol, slabost, bruhanje, žarišne nevrološke motnje, mora takoj obiskati zdravnika. Zdaj v Sloveniji je potekalo največje množično cepljenje v zgodovini države, precepa smo v parih mesecih 1 milijon ljudi in veliko se govori o stranskih učinkih, o morebitnih možganskih kapeh in tako dalje, ampak kot rečeno na nevrološki kliniki, kjer zdravimo veliko večino teh pacijentov, kakršnega koli prirasta teh bolnikov nismo zaznala. Za vse ostale dogodke, ki so se zgodili, pa še enkrat podarjam, da so bili redkejši, malo redkejši, kot v lanskem letu oziroma na približno, če gledamo statistično pomembno, na enaki ravni in da podarjam vsakega pacijenta, vprašamo, a je COVID prebolel, a se je cepil, analiziramo sosledje med cepljenjem in dogodkom in moram reči, da povezave pri nobenemu drugemu bolniku nismo zaznali. Na drugi strani imamo, tam tudi delam osebno, polno intenzivo COVID bolnikov, mladih bolnikov, ogromno jih je zaradi COVID-a umrlo. Jaz še vedno iz dna duše sem prepričan, da se ljudje v bistvu morajo cepiti.
Poslanci državnega zbora so danes potrdili zakon o zagotavljanju sredstev za naložbe v zdravstvu za naslednjih 10 let. Zakon, ki ga je v parlamentarni postopek vložila vlada, za investicije namenja okoli 2 milijardi evrov. Po besedah zdravstvenega ministra Poklukarja gre za izjemno pomemben strateški zakon na področju zdravstva. Naložbe v slovenski zdravstveni sistem z dotrajano infrastrukturo in opremo ter kadrovskimi težavami so namreč nujne. 763 milijonov bomo vložili v oba univerzitetna klinična centra. 557 milijonov evrov je namenjenih za razvoj in modernizacijo splošnih bolnišnic in tudi negovalnim bolnišnicam ter domovom po celi Sloveniji. Za področje izobraževanja, izboljšanja in povečanja kapacitet fakultet namenjamo skupaj 250 milijonov evrov. Kar 200 milijonov evrov je namenjenih za sofinanciranje v izboljšavo infrastrukture na primarnem nivoju. To v povprečju pomeni 3 milijone evrov na zdravstveni dom v Sloveniji. Tako kot je pri pandemiji potrebno sodelovanje celotne družbe, je potrebno sodelovanje tudi pri zagotavljanju izboljšav v zdravstvenem sistemu. Kajti naš skupen cilj je, da vsakemu posamezniku omogočimo pravočasno, učinkovito in visoko kakovostno obravnavo z dobrim izidom zdravljenja. Vsi že dolga leta vemo, da so slovenske bolnišnice stare in dotrajane. To seveda posledično prinaša dražje stroške vzdrževanja, več bolnišničnih okužb, manjšo produktivnost in kot najpomembnejše, to breme nosijo predvsem pacienti na račun slabše in dražje oskrbe. Vseh teh letih smo se predvsem veliko naposlušali o tako imenovanem javnem zdravstvu, ki pa ga nikoli ni bilo. V središču javnega zdravstva bi namreč moral biti bolnik, pa v resnici vseh teh letih nikoli ni bil. Ob današnjem svetovnem dnevu srca strokovnjaki poudarjajo pomen zdravega življenjskega sloga. Srčno-žilne bolezni so namreč še vedno najpogostejši vzrok smrti, saj zaradi njih vsako leto umre več kot 17,9 milijona ljudi. V Sloveniji so smrti zaradi srčno-žilnih bolezni v letu 2019 predstavljale skoraj 40% vseh smrti. Ob tem so poudarili, da je zdrav življenjski slog izjemno pomemben za zmanjševanje bremena tovrstnih bolezni. Opozorili so, da jih sicer ne more preprečiti, lahko pa občutno zmanjša njihovo breme. Zvišan krvni tlak, zvišan holesterol, zvišan krvni sladkor, čezmerna telesna teža, kajenje, telesna neaktivnost in stres so tako glavni dejavniki, ki vplivajo na razvoj teh bolezni. Osebe, ki imajo med 50 in 70 letom dva ali več dejavnikov tveganja, živijo v povprečju 12 let manj kot osebe brez dejavnikov tveganja. Poleg tega bistveno prej razvijajo kronične bolezni in imajo slabšo kvaliteto življenja. Britanski premier Boris Johnson je včeraj popoldne sporočil, da se kriza okoli pomankanja goriva umirja in da se razmere na bencinskih črpalkah izboljšujejo. Na bencinskih servisih na otoku se zadnje dni vijejo dolge vrste. Potrošnike namreč skrbi, da bi lahko črpalke zaradi pomankanja voznikov cistern kmalu ostale prazne. V nedeljo je združenje PRA sporočilo, da se s pomankanjem goriva soočata do 2/3 njihovih članov, 5500 neodvisnih bencinskih servisov. V Veliki Britaniji je sicer okoli 8000 bencinskih servisov. Britansko ministrstvo za obrambo je sicer zagotovilo, da je v visoki pripravljenosti 150 usposobljenih voznikov, še 150 pa je pripravljenih, da jim pomagajo. A vlada Borisa Johnsona se zaenkrat še ni odločila za njihov poklic. Je pa napovedala ukrepe za zmanjšanje pomankanja voznikov cistern. Poglejmo še vreme. Danes bo oblačnost naraščala. Zvečer bodo padavine od severa zajele večji del države. Jutri bo po večini suho, več sonca bo na Primorskem. Več pa v vremenski napovedi.
Danes se bo oblačnost postopno povečala. Popoldne se bodo na severu začele pojavljati krajevne padavine, ki se bodo zvečer razširile na večji del Slovenije in nadaljevale v noč. Vmes bo tudi kakšna nevihta. Zapihal bo severovzhodni veter, na Primorskem burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 20 do 25 stopinj Celzija. Jutri bo na Primorskem delno jasno, pihala bo šibka do zmerna burja, drugod bo sprva oblačno, rahel dež bo dopoldne povsod ponehal. Popoldne se bodo oblaki trgali. Jutranje temperature bodo od 9 do 14, na Primorskem okoli 17, najvišje dnevne od 14 do 19, na Primorskem do 24 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat, ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.